Jaz sem sicer velik oboževalec Nutelle, ampak tole je fantastično. Z mano je, a se lahko predstaviš? Peter Bukovnik. Peter, kako se imenuje tvoje podjetje, kaj delate? Moje podjetje je pozitivna sprememba, zato ker ponujem artikle, ki pač nadomeščajo artikle, za katere se ve, da pač zdravju škodujejo. V okviru tega pa ponujem čokolade brez dodanega sladkorja, sladkane sa stevijo, brez umetnih sledilcev, brez umetnih uječevalcev okusa, arom in tako naprej. Imamo mlečo, temno čokolado, imamo tudi belo čokolado. Naš najboljši bestseller je pa tala Cavalierjev namaz. Ta Cavalierjev namaz je v bistvu isti kot Nutella, oziroma na kateri pravijo, da po okusu še presega Nutello, ampak ne presega je pa po sladkorju, zato ker ima 9-krat manj sladkorja kot Nutella. Sladkor v tem namazu je nadomeščen s stevijo in z vlakninami, kar tudi pomeni, da se vlaknine dobro na prebavo delajo, pa da se počasi sproščajo, bom rekel, ogljikovi hidrati v kri. Jaz pač kot tekmovalec sem iskal alternative za sladkor in take stvari na dietah. In kot prvo sem naredil tale Sugar Sweet, to je moja osebna ideja. To je v bistvu tako, sladkor brez kalorij, brez kemičnega indeksa, nadomešča enakovredno sladkor. Poleg tega je pa še primeren za diabetike pa kandida bolnike. Potem pa še iz te zadeve je pa v bistvu še prišel Cavalier. Cavalier je belgijska varianta, pač Belgijci proizvajajo. Jaz sem že 7. leto distributer te čokolade in lahko sam rečem, da čokolada pač tako, pri ljudeh postaja vedno bolj priljubljena. Na začetku so se bolj posluževali ljudje, ki imajo kakšne zdravstvene težave, ki so pač iskali dobro alternativo v čokoladi, zdaj pa tudi ljudi, ki pač nasplošno gledajo na zdravje. Kje pa se da kupati čokolado oziroma te vaše izdelke? Te moje izdelke se da kupati v Vitakerju, v Sana Laborju, v Kalčku, tudi Sugar Sweet zdaj dobite ponovem v Spar trgovinah, drugače tudi vse trgovine z zdravo prehrano. Jaz sem zdaj kar žličko že sabo, jaz bi rad probal nekaj od tega. Se pravi, zdaj probava prodajno uspešnico. To je v bistvu tako kot Nutella, sam da ni. Tako. Ok, zdaj bomo počakali uradne rezultate preizkuševalca. Tole je ful dobra, namazljiva čokolada. Jaz moram podpreti. Jaz sem sicer veliko oboževalec Nutella, ampak tole je fantastično.